S tem primerom vam želimo pokazati, kakšno moč ima hrvaški tajkun Ivica Todorić na medijski trg na Hrvaškem. To je primer Hrvaškega jutarnjega lista, današnje izdaje 29. junija 2014. Sodeč po tem, da je prišlo do transakcije šele konec tega tedna, bi zagotovo pričakovali, da bodo tudi na skoraj največjem hrvaškem dnevniku z besedico omenili to transakcijo oziroma nakup hrvaškega tajkuna. No, pojdimo po vrsti. Kot vidite, v naslovnici ni česar o tej temi. Na drugi strani jutarnji list namenja vso pozornost obisku ruskega tajkuna Millerja prihodnji teden na Hrvaškem in seveda o energetskih vprašanjih povezani z ZDA in Rusijo, kjer iščejo eni in drugi pristope, kako priti do hrvaškega prostora. Na četrti in peti strani govorijo o iraški vojni in seveda tudi o nekdanji županji iz Siska, ki jo imajo zaprto, ker je, kot je znano, pokradla kar nekaj milijonov. No, pa si pogledamo naprej, na stran 6 in 7. Tudi tle nič novega. Govorijo čisto o normalnih temah in predstavljajo svojo reklamo. No, na strani 8 so dali nekaj prostora britanskemu predsedniku vlade Cameronu, ki se, kot je znano, bojuje z Evropsko unijo. No, ta tema nas ne bi zanimala, gre za tako zvane hrvaški generale, ki pa so nekoč bili traktoristi, zdaj pa so generali. No, to je bolj zanimiva tema, govori o poslovnežu, ampak to je sosednje Bosne in Hercegovine oziroma Banja Luke. To je predstavitev, kako delujejo v svoji zunanji politiki, kot je znala ne prav posebej. Dobro, no, to je vprašanje in tema, ki se pojavlja v hrvaških medijih in tisku, predvsem o tema Rdečega križa, ki zdržuje denar poplavljencev in seveda ti milijoni čakajo, da bi tako drugače razdelili. Ne vejo pa kako in na kakšen način. No, to je še isto vprašanje. No, to je zanimivo, to je nova kandidatka za predsednico države, sosednji Hrvaški, Kolinda Grabar Kitarović, nekdanja zunanja ministrica te države, še v času zdaj zaprtega Sanaderja. No, tu je zanimiv članek o propadnici Boni, ki je, kot kaže, oziroma ki je pomagal do vsem tudi zagrebški župan, ki je znam potem, da veliko govori in dela po svoje. Tako je pa z Bandić. To je še vedno ta tema. No, tu je nekaj reklame in pa še reklama o dobrih hrvaških hrani, kar zagotovo je. Enako velja tudi tukaj. To je priloga, ki je namenjena prav prehranjevanju. Zanimiva, to je treba reči. Tu je tema še vedno na tem področju povezana s turizmom. No, to je znameniti Radešer Beđa, ki v Sloveniji organizira različne festivale na temo vode, čeprav z vodo nima kaj posebnega neznanja, ne povezanosti, ampak on se že znajde. To je njegova sposobnost. Trdi, kot pravi, da je on Srbin iz Hrvaške, kar tudi res je. No, pa pojdi.
idemo naprej. To je tema o Černobilu. To je v bistvu, gre za prilogo o tej temi v Ukrajini. No, to je tema o britanskem fiziku. To je neka tema o genialni ideji. No, zanimivo. Nekaj za dame. No, to je tudi z tega področja nekaj. No, tudi tu ne govori o ničesar o Mercatorju, ampak o guvernerju Vučiću. No, to je zanimivo za tiste ljubitelje horoskopov, oziroma za ljubitelje horoskopov, ki si lahko pogledajo, kaj čaka v prihodnji dneh. Ne pravdolo, če živijo tako v Sloveniji kot na Hrvaške. To pridira svoj račun ljubitelji križank. No, še vedno na, na športni strani obujajo svojo preteklost, ko so bili nedavno še na svetovnem prvenstvu, zdaj pa so samo še gledalci. No, to je še nekaj športa. To so napovedi o svetovnem prvenstvu v nogometu, ki poteka v Braziliji. In seveda njihov znameniti Dinamo. To je nekaj podatkov o tenisu v Wimbledonu, o smrti svojega posebej skupaj časa. To je program na njihovi televiziji. In še zadnja stran, ki govori o znamenitem Portugalcu Ronaldo Cartodije. No, to je bil že zapis. Nedeljni jutranji, ki z eno besedo in z eno črko ne omenja nakupa Agrokorja v Sloveniji. Vidite, takšen vpliv ima veliki hrvaški tajkun Ivica Todorić. Res pa je, da ga v Sloveniji ne bo imel. To pa je zgodovo.